Siste Gorinski. V tem nevarnem odseku se je pred kratkim zgodila prometna nesreča. Srečo smo imeli, da smo prispeli še pred ostalimi mediji. Pa si poglejmo že prvega udeleženca v naši prometni nesreči. Gospod, lahko poveste kaj več o prometni nesreči? Bojda ste zapeljali na levi vozni pas. Ja, to je istina. Ko sem šel v smeri od Hrušce prema Akroniju, mi je odenkrat iz kanala skočil en krastavač. Samo malo, gledalce verjetno zanima, pred malimi ekrani, kaj to je krastavač? Krastavač to je muška krastavača. Se pravi samec od krastače. Samac, samac. Aha, no povejte nam kaj več o prometni nesreči. V bistvu skoraj da je ni bilo nesreče, kad sem ja se skivirao, Ja sam... Alo! Pa nisam ja jedan od gunih, alo! Se pravi čujem. Ja sam šuo, U taj krastač bio, ko zajec je bio, velik skoraj. Kod zajec? Ja, zajec. I ja sam njega ognio sam ga. Se pravi ste ga obvili? Ja, krastača. I ko sam se tak po dva izmanevrirao, sam rekao, zbog jednog krastača da se skoraj da zginem, Samo povedite nam, ali samec od krastače, tako zvani krastač, spada med divjad? Pa, če bio u domače, ne vem če bi se u sred autobana stajao, Krastač. Ha, se pravo spada med divjad. Ne, to vam zavrovalnice rekli, Ja sam njega iskivirao i normalno sam se nazaj na pojas vrno i sam se rekao, mene neš, Če to gre loho kadar, pa sam ga pa eliminirao, pa degežirao čez bandu dolje. Dolje ima, gdje Salko Mavrt dol. Salko gdje ima vrt. No, u redu, u redu. Da li da ste vidjeli, kako mu je klila Boranja da ste vidjeli. A meka je kad je prokuvaš, znaš kak fina jest. Boranja, kaj je Boranja? Pa zelen, onaj frižol. Stroči fižol? Frižol, ja. Aha, No, to bi bilo zaenkrat vse o prometni nesreči. Za nadaljne informacije se vam javimo še v živo. Ali če kdo vidi krastača, samo ne raje ne gre on. V redu. A bil je sigurno ti če... Vas lahko malo zmotam. Ljudi najbrž zanima, kaj... Akronijo dola, nam se ne igrat na cijet. Gospod, ali mi lahko poveste kaj več o prometni nesreči? Boj da ste zapeljali na levi vozni pas. Ja sam se peljao pravcu dolje proti Akroniju. I to na enkrat od lijepog mi je na cestu poskočio jedan krastač. Kako malo se...